Вау! 60 let, Radio Zeleni Vali ima 20, ti pa kar trikrat več. Trikrat več. Daniel, a je človek z leti modrejši in pametnejši? A ne, mislim, da to ne gre. Ne? V mom primeru ne. Kaj, ti si bolj nor, bolj divji? Ne, nikoli nisem bil niti nor, niti divji. Prej, ful sem za takšen tip sem, da samo živim za glasbo celo življenje. So čustvene, kar meni zelo veliko pomeni, njegove pesmi so globoke, ne tako kot naše slovenske, ker imajo tri besede, pa ponavljajo cel večer vse tri besede. Jaz sem rada take pesmi, ki ti gredo do srca in to so Danielove. Krasno! In zato sem jaz zdaj prinesla tukaj na dobro pijačko, da bosta skupaj ženko popila ob večer. Joj, evo! Torej presenečenje, prvo presenečenje večera. Ženi nosi kečke, ženi ljubi večke.
Ženi ljubi dečke, stari je od nas. Daj mi nešto druže, neću na spavanje. Čuje buta ljudi, svira rock and roll. Bam, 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 ovo je luda noć. Včeraj sva intervju ali črno ali belo, tako da zdaj imam jaz tukaj pripravljeno, recimo, čaj ali kava? Ok, razumem. No, čaj ali kava? Pa povej. Ti zdaj meni povej. Ti ne. Kaj dan, a jaz kaj Leja? Ja ne vem. Leja vedno kava, vedno. Ok, zdaj za primer, naslednji? Zdaj pa ti, jutro ali noč? Ja, dan. Tega ni, dan je.